vse nas zbrane, še posebej seveda naše goste iz našega prijateljskega muzeja športa iz Ljubljane in pa seveda imamo tudi nekaj gostov, ki so živi pričevalci tega obdobja. Tako da vsi lepo živi, lepo dobrodošli. Hvala lepa, da ste si to popoldne vzeli za ta dogodek in za odprtje razstave Brniški olimpijski duh leta 1984, ki je kot rečeno pri nas k nam prišla iz muzeja športa, nacionalnega muzeja na tem področju, ki letos obeležuje tudi 25-letnico delovanja. Mislim pa, da pri nas še niso gostovali, ampak nič hudega, vedno je prvič in je tudi to v redu. Ampak nekako sem želela, da začnemo bolj z glasbo, pa bom zdaj samo nekaj še povedala, ker ste glasbenika že pripravljena. Se pravi, lepo pozdravljamo naše drage kolege, doktorja Aleša Šafariča. Pri nas je Aleš, v Ljubljani je Aleš. Potem tudi avtorja razstave doktorja Tadeja Curka. In seveda še to podporo, ki je bistvena, se pravi Andreja Potočnik, Petro Ljuban in Majo Hakl-Sajer, to so še 3 sodelavke. Kustosinja, gospa za vse, koordinatorka, bomo rekli, ne, in restauratorka, je tako, ne, iz muzeja športa. Dobrodošla pa tudi naša soseda iz glasbene šole Brežice. Veseli smo, da imamo tukaj mladega nadarjenega harmonikarja Jako Slovenca in njegovega profesorja Nika Ogorevca, pa vaj kar prosim za prvo pesem. Hvala obema. Danes je kar mrzlo, to je pač grad, tako da smo obljubili, da ne bomo dolgo govorili, ampak da bomo potem predvsem si ogledovali in klepetali. Ampak v bistvu smo nekako si želeli tudi, da je razstava že januarja tukaj, se je ta zimski čas. Tudi smo malo snega priskrbeli za naše goste, žal pač ni zelo počakal, kar je mogoče tudi boljše za pot. Ampak včeraj zvečer je zelo snežilo, tako da se nekaj, ravno prav tudi za to razstavo. Vabim pa sedaj vodjo muzeja športa, doktorja, se malo pohecam, Aleša, pravi, da je Aleš, ne? Aleša Šafariča, ja, tako kot vi, ja. Aleša Šafariča za nekaj besed, prosim. Pozdrav vsem, v imenu muzeja športa, se danes je celotna ekipa tukaj, tako da več izkoristite to priložnost. Rekel si, da bomo kratki, ne bomo kratki, zelo je dvoumno predavanje. Nema, ampak tako, ta razstava, v bistvu mi smo lanskrat kar zelo zaposleni za olimpijski igrih 84, mogoče tudi
je na tem, da smo oba s Tadejem tudi ta letnik, tako da mogoče smo malo prestranska. Ampak naredili smo skratka 2 razstavi, ena je bila večja, skupaj za Muzej novejše sodobne zgodovine Slovenije, druga pa tale malo manjša, ampak iskreno rečeno mi je meni osebno ljubša, bo to ne povedati, preče glas, komu drugmu še. Namreč pač ta ima za sabo tudi ta planiški duh, planiški delavci. Mislim, ima neko tisto posebno dodatno noto, zato tudi primerno je bila v Planici. Danes pa kot prvič gostujemo z njo, torej v Brežicah, tako da najlepša hvala za gostoljubnost. Ampak sem 2 stvari pa mogoče bi pa omenil, kar se tiče razstave, ki sem videl en tak lepa, 2 pozitivna nauka. Namreč ena, ko smo delali pač te raziskave, ko smo nabirali material, ko smo nabrali bivše športnike, delavce, organizatorje, so nam povedali 1001 zgodbo, taka, ki ni nikjer zapisana, pa verjetno nikjer ne bo zapisana, razen kar smo jih zapisali mi. Ampak ena stvar opaziš, da kljub temu, da je komaj 40 let minil, da začnejo spomin pešati in se začnejo istih zadev različno spominjati. Tako da se mi zdi, z tega vidika je res nujen, da pač te zadeve grejo. Ne glede še enkrat, da sem 40 let nazaj to bilo, da mora iti v muzej, da mi to hranimo, da skrbimo na ta način za dediščino. In potem se vide razstavljamo. To je za tisti, ki tega niso doživeli, vse na koncu doživijo. Zdaj, druga stvar, ki mi je bila, pa sem je utrnila včeraj na razstavi o Viktorju Murniku, gre za enega velikega sokola, telovaca, tudi gospodarstvenika. In je bil en tak citat, zdaj ga gladko več ne vem, kako je bil, ampak gre nekako v smeri, da pač za neke velike zadeve je pač potrebno sodelovanje. Zdaj, to gospodarstvo ali športu ali kjerkoli druge. In seveda se tako pomislil pač na eni strani na šport, torej na olimpijske igre. Vemo, ta dogodek je bil ogromen, kompleksen, tehnološko, organizacijsko, finančno in ga ne je bilo pač, če ne bi sodelovali dejansko. To gre za vse jugoslovanski projekt, slovenski projekt tudi s tem, ne. Tako da mislim, da to je ena neka pozitivna stvar, ki ostaja še vedno danes, poleg tiste medalje teh zadev, ki mislim, da bi mogli tudi prenesti kam drugam. Mi v muzeju torej sodelujemo in to prenašamo, ampak bi še marsikaj to verjetno potrebovali. To je z moje strani, ki je več o sami razstavi, bo pa povedal Tadej. Mislim, da pripravo je posebno. Najlepša hvala. Dejansko mislim, da ni muzeja v Sloveniji, saj kompleksnega, ne, kot recimo tudi naš, kjer ni tudi nekaj športne dediščine, ne, oziroma ta dediščina se prepleta z vsemi drugimi področji. Je pa seveda muzej športa na tem nacionalni ravni zadolžen za to, da naredi vse, kar je v njegovi moči, da se tudi te zgodbe ohranijo. Mi pa želimo tudi, da bi kmalu dobili pravi prostor, ne. Ker se vidi, ker pač žal muzej športa nima svoje hiše in mislim, da je vsakič, ko smo skupaj, da je prav, da rečemo, da bi bilo zelo pomembno, da imate svojo hišo, ne, da. In da v bistvu vsa ta dediščina, ki je izjemno pomembna in ki ne prikazuje samo športne dosežke, ampak tako kot ta razstava, se pravi vse tisto, kar okolje in tega velikega dogodka tudi je, oziroma vse, kar je ogromno stvari, ki jih je treba narediti, da lahko potem Jure Franko tudi danes nam ploska s te fotografije. In če bi bil tukaj, bi zagotovo ploskal tudi doktorju Tadeju Curku, pa ga vabim, da nam malo več pove, da ne bom jaz zdaj vse sorte govorila. Prosim. Tako, lepo pozdravljen še v mojem imenu in pa ena velika hvala Posavskemu muzeju Brežice za gostovanje. Predvsem v luči tudi tega, kar verjetno ne bi smel na glas povedati, pa vseeno bom, ker enostavno, ne, glede na to, da smo to delali za planiške delavce, ne, tu sicer ne smem pozabiti tudi na Kranjskogorce, ki so bili bolj del ekipe, planiške ekipe, ne, kjer so nas, mi smo upali, da bo pravzaprav ta razstava v Planici ostala malo dlje, pa so se raje odločili za ene druge stvari na stenah. Tako da so nas malo ven ruknili in hvala Bogu, no, zdaj je Posavski muzej Brežice omogočil, da enostavno ta razstava
živi dlje. Zdaj tudi osnovna ideja te razstave oziroma neka želja je bila to, zakaj jo sploh postaviti bila ta, ker Srebrne igre 1984 je bila večja, mogoče tudi bolj odmevnejša razstava, ampak je bil spet ta problem, kot je že bilo zdaj nekajkrat rečeno, mi nimamo svojih prostorov, žal, in smo bili pač obsojeni med gostovanji in seveda vsak gostitelj ima neka svoja pravila, neko svojo filozofijo in pač žal tam nekatere zgodbe, tudi nekateri predmeti, ki smo jih v fazi priprave na Srebrne igre 84 pridobili, slišali, zabeležili, enostavno niso prišli do izraze, niso bile predstavljene in takrat smo se odločili, dajmo še glas tudi drugim, ki pač na Srebrnih igrah niso dobili svojega prostora. Tako da je nastalo to, kar vidite. Zdaj, na prvi pogled je malo, je pa več kot zgovorno. Namreč razstava bi lahko bila še večja, že zaradi vpliva, ki so ga imeli Slovenci na samo organizacijo, pripravo in pa izvedbo tega največjega športnega dogodka v nekdanji skupni državi. Žal smo skozi vse pogovore, intervjuje, pričevanja izvedeli, da seveda smo ostali malo zavisni, ljubosumni na Bosance, ki so enostavno to speljali. So pa vsi, bom rekel, športni delavci, funkcionarji povedali to, kar tudi v sodobnosti vemo, da pač slovenski politiki nimajo poguma za kaj večjega. In to je bil tudi glavni razlog, da so dejansko olimpijske igre romale v Sarajevo. Zakaj tudi toliko tak poudarek na planiških delavcih? Brez bratov Gorišek nekateri pravijo, sploh ne bi bilo iger, niti v Jugoslaviji, pa ne bom zdaj cele zgodbe, gre za eno drugo skakalnico, ki sta jo projektirala v Bosni, tista je na svojih rednih, manjših in večjih tekmah veliko število gledalcev, tudi do 12,000, privabila in potem nekega večera po mobilni jedači in pijači v 70-ih so se enostavno bosanski politiki odločili, zakaj pa ne bi probali pa kandidirali za olimpijske igre, potem se pač leta 1978 maja zgodil ta čudež, ko je Mednarodni olimpijski komitet dodelil sami igre Sarajevo. In potem je seveda vse steklo, vedno prisotni Slovenci z vsem svojim znanjem in ravno tudi tukaj smo hteli pokazati, seveda so športniki na prvem mestu, ki ponašajo športne uspehe, dober glas v Sloveniji, takrat v Jugoslaviji v svet. Velikokrat pa se pozablja na naše športne delavce, trenerje in vse ostale, ki so isto v sami špici svetovnega športa in nič ni bilo drugače, leta 1978, ko je Sarajevo dobilo igre, ne potem do leta 1984, ko so bile igre izpeljane. Zdaj pa še samo na kratko, ko boste, ker pač v Muzeju športa spodbujemo bralno pismenost in branje, ne bom zdaj razlagal, pa da bodo po razstavi, samo toliko, da na hitro povem, kaj je, bom rekel, zadaj rdeča nit. Ta moder pano nekako predstavlja uradno ceremonijo oziroma uradni začetek iger, potem pa smo po dva panoja razdelili nekako, kot je tekmovalni dan. Torej, prva dva panoja sta nekako mišljena kot pretekmovanje, tudi vsi, bom rekel, ti citati, cukrčki so vezani na to, ostala dva panoja sta tekmovalni dan, sta sama tekma, ta zadnja dva panoja pa, bom rekel, po tekmi oziroma podelitev medalje. In na koncu sta tam še dve luknici, zadaj se skriva pač to, kar mislim, da v Jugoslaviji je bilo 86% Slovencov, ga vsi poznamo, vsi takoj prepoznamo, uradna maskota, ki jo je tudi seveda oblikoval Slovenc. Je pa posodo tu moram poudariti za to razstavo Tomaž Lauf, zbiratelj, zasebni zbiratelj, ki, bom rekel, mogoče grdo rečeno, malo obseden za Sarajevom, ni da ni, kar nima. In ravno v pripravi na to gostovanje je še v Sarajevo poleti pridobil posebno plaketo
ki so je pravzaprav planiški delavci dobili s strani organizacijskega komiteja Sarajevskih iger. Tako da tu se tudi vidi, kako cenjeni so bili. Tako da zdaj pa vas lahko samo povabim, ko gledate, je to. Hvala. Najlepša hvala, če sem prav razumela. Je z nami gospod Aleš Buček, vi ste bili tudi vseh teh organizacijskih dogajanjih, tako da ko bomo imeli kakšen kozarček, vas lahko kaj vprašamo. Ne bo vam žal. To, če vam ne bomo dali evrčkov. Ne bo vam žal, ker lažem lahko verjamete. No, ampak to je tudi pomembno za muzeje, da pač imamo veliko zunanjih sodelavcev, kot je že bilo omenjeno, da so donatorji predmetov. Tukaj je kar nekaj predmetov iz zasebnih zbirk še vedno, ki se pač trenutno ohranjajo v zasebnih zbirkah, ampak ponavadi, oziroma zelo velikokrat skozi čas, postane to tudi recimo del nekih javnih zbirk, ki so javno dostopne, ki potem dobijo tudi tak status nacionalnega bogatstva, bi lahko rekli, in se mi zdi, da v sodobnosti je to veliko pomembno, zelo pomembno tudi pridobivanje gradiva skupaj s tistimi, ki ga hranijo oziroma ki tudi še veliko vejo o gradivu, in je to naše delo vedno tudi na tem področju zelo obsežno. Torej, hvala lepa Muzeju športa, da ste nam ponudili to gostovanje. Mi seveda nimamo tukaj kakšnih olimpijcev iz tistega časa, se kdo kaj spomne, mislim, da s Posavja nimamo nobenega. Mi imamo sicer eno malo skakalnico v Spodnjih Bulah, ki je ne vem točno s katerega leta, bomo to še malo preučili, ampak seveda iz Posavja zagotovo je bilo veliko ljudi na igrah takrat, pa tudi veliko ljudi radi hodijo na različne športne manifestacije, vse posod, smo taki športni navdušenci, res pa, da mogoče nimamo razmer za zimske športe v taki meri, čeprav smo imeli kar nekaj smučišč še, 30 let nazaj, ker smo blizu Gorjancev, vsi pa smo se naučili smučati, vsaj moja generacija, ki ni leta 84, smo se učili smučati na naših bregih, kjer smo štamfali in tako naprej. Tako se pravi, da tudi spremljamo, imamo radi zimske športe in verjamem, da je bilo takrat tudi veliko naših ljudi tukaj. Zakaj govorimo o Posavju? Ker smo mi posavski muzej, ampak to ne pomeni, da je tam, kjer se meja našega območja konča, da zakončajo tudi naše zgodbe in da ni prav, da prihajajo tudi vse posod od drugod. Tako, zdaj sem pa še jaz dodala moj obrazložitveni govor, sem dobila inspiracijo od vaju dveh, pa bi mi vseeno ta uradni del zaključili še z eno Slakovo. Goste, ampak eno krasno priložnost vam, gospod Buček pravi, da nam bo nekaj povedal. Hvala.
Ali Budžete moje ime, jaz sem se ukvarjal neki drugtin z Bogatino Venite. Slavko Avsenik je bil v Planici. On je bil velikrat v Planici, ker je bil skakalec. Prijatelj mojega očeta. Druga zadeva, samo na kratko bi povedal, ker sem star rojan za časa Tretjega rajha, imam dober spomin. Ena roba, namreč, ko je Sarajevo dobil olimpijske igre zimske, so Slovenci imeli nos. Jaz osebno sem pa mislil, da je bilo prav. Ker namreč, če bi bile olimpijske igre v Sloveniji, bi Slovenija plačala vse igre, tako jih je pa vsa Jugoslavija. Slovenija je dala pa največ svoj prispevek pri organizaciji, ker je toliko Slovencev delali kot odlično. Najlepša hvala, ki ste me poslušali. Najlepša hvala. Eno skromno darilce. Ja, tako, da boste imeli spomin. Pa še vam tudi, ker ste prišel zraven. Ja, tako. Moj dvojček brat, mama in sta očeta vrdiča. Dobro. Tako, evo, tako je bil še krasen zaključek, odprtje razstave. Zdaj pa bomo šli, da se ogledamo razstavo. Naši kolegi so na voljo. Aha, prosim, kar izvoli še vprašanje. Jaz te vprašanje bolj bi rad tem gospodom povedal, da so seveda olimpijske igre doživljali zelo lepo vojaki, ki so nekoč služili na tem področju, ki so kot pešatinci, planinski pešatinci v bistvu presmučali vse to hrebovje. In jaz sem poznal tudi z našega konca konkretno in seveda so spremljali olimpijske igre tudi iz tega vidika, ki so zdaj že pokojni. Ampak tako da je bilo to en tak posebno doživetje za tisti ljudi, ki so kot vojaki v tem področju pač bili in seveda bilo to navdušenje izjemno veliko in tudi po tistem času, kot je Alenka že rekla, se je seveda pri nas, tukaj bo še kaj snega, je so bili skakalne, male skakalnice in smučene in slalom. Vse mogoče se je veliko spodbudilo skozi te olimpijske igre. Še kakšno, mogoče kakšen komentar? Ja. Mogoče bi jaz samo še dodala, da ker vsega seveda nismo mogli predstaviti na teh panojih, smo vseeno odprli tudi eno rubriko Planiški olimpijski duh na naši spletni strani, kamor vas vabim, da pokukate, ker se tam skrivajo tudi malo bolj, kako bi rekla tudi, zgodbe, ki so vezane bolj na posameznike, ki so bolj vključeni v to organizacijo. Tako da ni še konc. Tako lahko Pa še, da v okviru Srebrnih iger, to se pravi stave, ki smo skupaj z Muzejem novejše in sodobne zgodovine pripravili, je pa šel tudi katalog, ki so ga večinoma spisali naši prijatelji, Maja Hakel-Sajet, Tadej Curk in Aleš Šaparič. Tako da katalog je sicer na prodaj, ampak je na voljo pač v Posavskem muzeju Brežice. Hvala. Hvala lepa. Ja. Jaz bom pa samo še ta skromna darica dala kolegom iz Muzeja športa, pa v bistvu vi pa lahko greste, tam imamo tudi kavo, čaj, štrudel od našega društva kmetic, naše piškotke, tako da ne še hitel domov, zdaj lahko hodite okrog, vas ne bo prevezeblo, tam so tudi pečke, pač nimamo v celoti ogrevan grad, kaj naj vam rečem, ne. Živimo kot graščaki.